Lep pozdrav nazaj v novem videu. Danes vam bom pokazal, kako se namesti štarter v Thomas APN 6 mašino. Kot vidite tole, je ta luknja, ko se drži zobnika, da dobi pogon blajerca in motor takle pol zalaufa. Pol se to začne vrteti. V glavnem, najprej to ni neki velik del, zato je čist enostavno za narediti. Takle ga morate obrnati, da je tale hakelček ven gleda. Obvezen morate imeti tudi delček, mora vedno biti v tele luknjici not, tele tu, kaj posebej nared. To pride not. Evo. In sedaj. Malo takle. In sedaj, zdaj ko imamo mi ta not, ga malo takle zavrtimo, da se nastavi in evo, opa, tako, evo in zobnik je v pogonu, tak motor polužge. Zdaj pa temu bomo mi mogli dodati eno tatalo, gor, eno tako lopušo, prije tukaj gor čez, zato da to vse skupno podrži, ko da imamo mašino gor, mora biti gor puša. Zdaj, damo najprej gor tale del motorja. Blok drugi, tako da damo mi lepo gor, bodimo previdni, blajerce da bo not. Evo, to je zdaj sestavljen. Zdaj pa drugi del je tule, tale stran, ko je tu, prije not. En tak je zobnik, tak je malo nadil, da bo te lažje videli. Tako. Vidite, tule. Zdaj pa not, ustavimo tale zobnik. Da se bo lepo usedil not. Evo. Vse se vrti. Sedaj pride pa na vrsto še kupnega. V bistvu sem se malo zmotil, pardon. Pred tem zobnikom je treba namestiti kupnega, ker drugače ne prije na šalca. Tako, vidite. Evo je skočilo, vrti se blajerca. Zdaj dodate še zobnik. Sem ga treba pravilno namestiti. Samo da se zaskoč, na zobniku se not. Moje ga treba naštevljati. In treba je not. Evo, to je v bistvu komplet mašina. Zdaj pa je pokrov kupnoga. Se doda tukaj prije. In ga čez. Takole. In evo, dodati šraufe. Imate motor, ki ima lepe obrate. Takole. Vidite, obrate ima na blajerci. To je kuplunga. Lahko pogledate. To se vse lepo vrti. Gre. Sedaj pa pridejo takeli šraufi not, imate vsega boga, da dodate tule v mašine not, jaz zelo ne bom tega naredil. Zdaj pa vam še bom pokazal, koliko del, če da vam pokažem, da delujejo brzine, bote videli zdaj, tako da, ja. Evo sedaj, tukaj je brzina. Takle, dol imate prvo. Evo, zdaj pa vidite. Ko vam bom jaz zasukil blajerco, samo malo, tule bo lažje. Evo, vidite, tule se na tej strani, ko je za zobnik, vidite, da je motor v brzini. Evo, vidite, sučim blajerco in to je v prvi brzini se vrti. Imamo še drugo brzino, pa tretjo brzino. Imamo več tule jih. Ampak, ko mi pritisnemo kuplungo, se vsi zobniki usklajijo
in lahko šaltimo mi v večje brzine, zato zdaj meni tole ne gre, ker brzine niso usklajene, ker nijem zelo zale, da bi jo lahko pritisnil. Tole je, se lahko tudi malo sam našrauhaš, ampak ni glih. Vidite, kupljen ga deluje šalčka, ker ko jaz porinem šrauf okol, se glarca prestavi in tale zobnik. V glavnem, to je to za ta video, v bistvu zdaj ste videli, koliko se vse to skup sestav, naslednjič bo bolj podroben, vse kar obte noter dati, vse šrauf pa to, tak da ja. Hvala vam za ogled, pa subite se, če še niste, pa lep pozdrav, lep dan.